pa na žarico. Ne? Pa zunanje, ne? Ja, ja, aha. To, kaj se vidi, ne? Ja, ja. Tu je vzhod, pa sever, ne? Če bi tako rekel. Aha, tak so... Pa četrta tu. Aha, po... Ja. Zdaj si že prižgal? Ja, samo. In že gorijo. To je za ročni hlop, ne? To je napajanje, že klikl, ne? Aha. Pa smo na vrhu, ne? Ja. Preveriš. To je taka fiksna, ne?